Zamisel je bila seveda za tisti čas tako res nenavadna, da smo jo tudi tisti, ki smo za njo nekje poprijeli, pravzaprav doživljali z nekakšnim strahom, bali smo se neuspeha. Prvi večer, ki smo bili, ki smo dobili v Mercatorju, smo dostavili na Rdeč križ, tam so nas tudi čakali, tudi oni so bili presenečeni od tolike hrane in je bilo res tisto veselje notri, da nekomu res lahko pomagaš. Ne. Bomo lahko z vnuki šli mi na sprehod ali pa, da bomo lažje dihali, ker bo več kisika. In zelo lepo se mi je zdelo, no, ko sedijo te sadike in tako, da bodo to dejansko njihov gost, ko bodo odrasli. Sprejem je zelo dober, naj si bo v mestu tako kot na podeželju. Saj se mi zdi, da smo v današnjem času željni po taki sprostitvi, po kulturi, po petju, po plesu, po godbi, da jo poslušamo. In to se mi zdi, da so edine take stvari, ki nas še navdihujejo in osrečujejo.